Lepo zdrav in dobrodošli na tiskovni konferenci Združenja novinarjev in publicistov. Moje ime je Matevž Tomšič, sem predsednik Združenja. Z mano sta še kolega Tino Mamić in Metod Berlec. Na tiskovni konferenci bomo predstavili svoja stališča do novega zakona o RTV Slovenija. Namreč združenje se je prijavilo kot udeleženec v referendumski kampanji. Vemo, da je pač na potem v zvezi s tem zakonom razpisan referendum, ki bo to nedeljo. In tukaj se je združenje dokaj jasno opredelilo zoper ta zakon oziroma zoper te spremembe, ki so bile uveljavljene po nastopu aktualne vlade. Po naši oceni je zakon problematičen iz večjih vidikov. Problematičen je tako iz vidika izvedbe samih postopkov sprejemanja, z vidika vsebine in še posebej seveda z vidika namena tistih, ki so ga predlagali. Namreč tukaj, kar se tiče izvedbe, je po naši oceni nesprejemljivo, da je bil za to uporabljen takvani hitri postopek, ne, ki je pomenil odsotnost kakršnekoli javne razprave. Ne. Spomnimo se v preteklosti, ko so bili, ko so se sprejemale spremembe tega zakona, recimo za časa prejšnje vlade, ne, ko se je očitalo vladi, ne, da je bila javna razprava za to predvidena prekratka, tokrat sploh ni bilo javne razprave. Tukaj je bil zakon sprejet po postopku, ki je predviden za neke izjemne razmere, recimo za vojno ogroženost, za ogroženost javnega reda in miru, kar je po naši oceni eklatantna zloraba. Zloraba parlamentarnega postopka, ne, za neke namene, ki nikakor niso takšni, da bi sodili v ta okvir. Tukaj stanje na javni televiziji nedvomno ni takšno, da bi bila, ne vem, ogrožena država, ne, kakršno koli je že tam stanje, ne, država zaradi nekih problemov, ki se domnevno dogajajo zaradi določenih okoliščin, pač to nikakor ne more ogroziti varnosti države. Potem, kot rečeno, zakon je problematičen, oziroma ta sprememba zakona je problematična tudi v smislu same vsebine, zato ker uvaja de facto monopol ene politične opcije, te politične opcije, ki je trenutno na oblasti. Ne. Do sedanji zakon, ne, takvani Grimsov zakon, namreč kakorkoli ga mnogi kritizirajo, omogoča neko menjavanje predvsem znotraj programskega sveta, se pravi tega osrednjega organa upravljanja, ker pač člani programskega sveta se ne imenujejo istočasno. Ne. To pomeni, ne, da vendarle tukaj prihaja do neke cirkulacije znotraj tega organa, se pravi, da se tudi neka razmerja spreminjajo, pa če enkrat je večina v programskem svetu mogoče nagnjena bolj levo, drugič bolj desno, ni pa nekako situacija zacementirana. Ne. Spremembe se dogajajo. Tudi princip je bistveno bolj odprt, ker člane programskega sveta lahko predlagajo zelo različne organizacije. Ne. Medtem ko tukaj se dejansko ustvar neko stanje, ne, ko ima zelo ozek krog organizaciji možnost imenovanja članov. Ne. Skratka, tukaj je v bistvu taksativno določeno, kdo predlaga člane sveta, ko zdaj ponovno se vse to imenuje svet, in ja, seveda, te organizacije, ki imenujejo svoje člane, so izbrane po nekem principu, ki nikakor ni bil
dobro pojasni. Predlagatelj nikakor ni pojasnil, zakaj je recimo predlagatelj neki svet za sonaravni razvoj ali nekaj podobnega, skratka nek organ, za katerega sem prepričan, velika večina Slovencev sploh ne ve, da obstaja. Zakaj so bili izbrani ravno ti omenjeni predlagatelji? Po moji oceni, pa bi rekel tudi po oceni združenja, so bili izbrani predvsem zato, ker nekako takšna sestava omogoča, da bo imela leva politična opcija monopol oziroma da bo imela nadzor nad tem organom tudi potem, ko ne bo več na oblasti. Se pravi, zdaj se razmerje sil ne bodo spreminjala, ampak so ti takvani predlagatelji imenovani na način, da pač ne omogoča nekih sprememb, da se vzpostavlja nek de facto monopol, kot rečeno, ene opcije. In tukaj problematičen seveda je sam namen. Ta zakon, ki sedaj obstaja, pač tudi za levo politično opcijo ni bil tako moteč, dokler je imela v njej večino. Problematičen je postal sedaj, ko je prišlo do nekih sprememb, ko je po nekem daljšem obdobju večina v tako v nazornem kot v programskem svetu recimo nagnjena bolj na desno. In sedaj je treba nekako na vrat na nos zamenjati vodstvo in organe upravljanja. In to je dejansko tisti ključni namen. Sedanja vladajoča koalicija bi lahko počakala leto dve, da bi se zamenjali, da bi se zgodile spremembe znotraj organov upravljanja, da bi sedanja koalicija imenovala svoje ljudi, kar je tudi do neke mere storila. Namreč dva nadomestna člana, ki sta bila imenovana že v tej sestavi državnega zbora, sta izrazita podpornika sedanje koalicije. Ena članica je celo kandidirala na listi največje vladne stranke. In to na aktualnih volitvah, zadnjih državnozborskih volitvah, da ne bo pomote. Toliko o tem, kako resno vladajoča koalicija misli s tako imenovanjo depolitizacijo. Ta depolitizacija je zgolj neka maska, neka fasada, za katero se skriva težnja po monopolu, po totalnemu nadzoru nad javno radiotelevizijo, predvsem preko menjave vodstva in organov upravljanja. To je glavni namen tega zakona. Tudi, če poslušamo razne razprave zagovornikov tega zakona, običajno se pač izpostavlja kot to, kar je moteče, poimensko določene člane vodstva, določene člane organov upravljanja. Se pravi, tukaj ne gre za neke sistemske rešitve, ampak gre za to, da se čisto spremeni v personalnem smislu, spremeni sestava vodstva in organov upravljanja. Toliko z moje strani, bi zdaj predal besedo kolegu Mamiču. Pri sprejemanju tega zakona ni bil problem samo hitrica, torej zelo hitro so hoteli nova vladna koalicija sprejeti nov zakon. Problem je, da se niso posvetovali z tistimi, ki se jih ta zakon najbolj zadeva. To je novinarji. Združenje novinarjev in publicistov ni bilo vprašano niti za mnenje, kaj šele za nasvet. Ko se pogovarjamo z ljudmi, ki so zaposleni v državni radioteleviziji Slovenija, najdemo ogromno ljudi, ki se ne strinjajo ne s to hitrico, ne s tem zakonom. Vidimo pa v ospredju eno skupinico ljudi, tistih po različnih štetjih, jih je, ne vem, 25 ali 38, ki stavkajo, ki udirajo v studije, ki dejansko v imenu celotnega kolektiva 2200 delavcev tempirajo dialog in tempirajo razpravo. In dejansko je to v nekem smislu uzurpacija, zato ker vsi ne mislijo tako. Verjamemo, da en del novinarjev tako misli, en del zaposlenih tako misli, niso pa to vsi. In pri tem
ko se pogovarjamo recimo z zaposlenimi, ko oni govorijo o politiki, bi si oni res želeli, da bi se politika umaknila iz RTV-ja? To si želimo tudi mi. Ampak to, če bi politika res mislila, resno, bi politika dosegla konsens. Ne, da bi o tem odločala ne samo ena polovica parlamenta, ampak obe. Če bi politika dosegla politični konsens, bi potem bilo tudi za novinarje bistveno lažje in bi novinarji na ta način lahko ohranili svobodo. Veliko lažje kot v tem trenutku, kjer samo ena politična opcija, samo polovica, če rečemo polovica naroda, polovica parlamenta, polovica tega naše slovenske družbe odloča o celoti. In to ni dobro. Zakaj ni dobro, pa pogledamo v konkretnih stvareh. Če pogledamo politično, vlada si hoče podrediti državno radio televizijo, tako da bo sprejela nov zakon, s katerim bo zamenjala vodstvo. To je zelo nevarna zadeva. V novem zakonu so pa nastavki totalitarizma. Zakaj? Ne samo zato, ker si hoče vlada podrediti RTV, ampak tudi zaradi same vsebine zakona. Recimo, eden od pogojev za nove programske svetnike je, da bi oni izpolnjevali pogoj visoke osebne integritete in moralnega ugleda. To se lepo sliši, ampak tega ni v nobenem zakonu, na nobenem planetu, mislim, na vsem planetu ne bomo našli nikjer takega zakona, razen v kakšni diktaturi. Zaradi tega, ker tega se ne da meriti. Ti ne moreš v zakon napisati stvari, ki je ne moreš preverjati. Ne? Zato v zakon ne moreš ti napisati, da boš izbral programskega svetnika, ki ima visoko osebno integriteto in visok moralni ugled. Kako se to meri? Kako bomo vedeli, da je eden bil izbran zakonito ali ne? Kdo bo o tem odločal? In bojim se, da bo treba narediti strani vlade še nek poseben organ, ki bo to odločal. In mogoče je najbolje, da gredo v Iran, kjer imajo versko policijo, moralno policijo, ki skrbi za to, da ljudje v javnosti nastopajo samo taki, ki imajo visoko osebno integriteto in moralni ugled. Torej, gremo po neki napačni poti, v nasprotju z vsemi temelji demokracije in svobode izražanja, ker smo naredili tak zmazek, oziroma ker nam vlada in parlament ponujata tak zmazek od zakona, kot je ta. Hvala. Še Metod. Presel zdaj. Ja, lepo pozdravljeni še z moje strani. Strinjam se z dosedaj povedanim. Bistvena sprememba zakona o RTV Slovenija je torej razrešitev obstoječega programskega in nadzornega sveta ter uvajanje enotnega organa upravljanja in nadzora sveta RTV Slovenija. Pri spremembi zakona je edini namen takojšen prevzem organov upravljanja RTV Slovenija strani vladajoče politike. Veliko moč odločanja na radio televiziji Slovenija pa bi dobile tako imenovane nevladne organizacije, ki nimajo z RTV ničesar skupnega. S spremembami zakona vladajoči torej želijo preprečiti, da bi v organih RTV sodelovali predstavniki poslušalcev in gledalcev, tisti torej, ki prispevek RTV financiramo. Torej, zakaj nasprotujemo takšnemu zakonu? V prvi vrsti, ker je bil sprejet na sporen način in po hitrem postopku. Ali kot je rekel včeraj dr. Žiga Turk na zboru za Republiko, če ga citiram, vsebinsko protiustaven zakon je bil sprejet na nezakonit način, ker si politična večina želi vzpostaviti medijsko enoumje, da ne bi nihče opozarjal na sprejemanje protiustavnih zakonov, ki so sprejeti na nezakonit način. Konec citata. Proti tej noveli smo, ker nepremišljeno uvaja nov organ upravljanja in nadzora, ki pod krinko depolitizacije ukinja programski nadzorni svet, ki zagotavljata nepristranskost in uravnoteženost.
ker se je s sprejetjem zakona po nujnem postopku onemogočilo javnosti in zainteresiranim deležnikom, da predstavljajo svoje stališča, ideje, predloge in pobude. S tem pa se je zlorabil parlamentarni postopek za doseganje političnih ciljev vladajoče koalicije, ki skupaj z nekaterimi politično angažiranimi sindikalisti na RTV že dlje časa načrtuje politični prevzem javnega zavoda RTV Slovenija, ker se s tem ne zagotavlja spoštovanja načela resničnosti, nepristranskosti in celovitosti informacij in ker ne zagotavlja spoštovanja človekove osebnosti in dostojanstva, načela uravnoteženosti in svetovnonazorskega pluralizma. Pri tem je jasno, da je edini namen novele zakona o RTV Slovenija, da se zamenja obstoječe vodstvo tega javnega zavoda, ki vladajočim ni povšeči. Pri čemer je po moji oceni obstoječe vodstvo moteče za vladajoče zato, ker je v zadnjih mesecih vendarle naredilo nekaj pomembnih korakov pluralnosti in politični uravnoteženosti televizije Slovenija. Korake k temu, da se ne slišijo samo stališča prvorazrednih, ampak tudi vseh ostalih, ki so bili v preteklosti namerno oziroma zavestno preslišani oziroma spregledani. Pogosto pa so bili celo na tako imenovani črni listi in se niso smeli pojaviti na RTV Slovenija kot komentatorji notranje političnega dogajanja v naši državi. Tako da ocenjujem, da vodstvo in uredniška ekipa dela korake v pravo smer, a smo še daleč od tega, da bi TV Slovenija res politično, da bi bila TV Slovenija res politično in svetovnonazorsko uravnotežena, ter da bi bila profesionalna v pravem pomenu te besede. A koraki v tej smeri so vendarle narejeni, kar pa moti skupino novinarskih političnih aktivistov, ki je v preteklosti pravzaprav ugrabila javno RTV Slovenija in misli, da lahko še naprej počne, kar hoče, da je RTV Slovenija njihova privatna last. Poglavje zase je Radio Slovenija. Njegove informativne oddaje so še sedaj žal politično zelo pristranske, pogosto celo agitatorske, seveda v korist sedanje vladajoče garniture prej opozicije. In seveda, pogosto se zgodi, da je Radio Slovenija trobilo točno določenih tako imenovanih nevladnih organizacij na čelu samooklicanim inštitutom 8. marec, kar je nedvomno škandalozno, saj gre za radio, ki ga plačujemo vsi slovenski davkoplačevalci. Ne zaključim. Poleg vsega naštetega je jasno, da gre za novelo zakona, ki je protiustavna, saj predčasno zaključuje mandate obstoječim, legitimno in legalno izvoljenim organom, na kar so opozorili že številni ustavni pravniki. In kot je opozoril ustavni pravnik dr. Matej Avbelj, je zakon oziroma novela zakona protiustavna na več mestih, tako v procesnem kot vsebinskem smislu. Novela zakona je protiustavna med drugim pri pravici do sodelovanja pri upravljanju javnih zadev ter pravici do svobode izražanja. Zato smo v Združenju novinarjev in publicistov prepričani, da je potrebno spremembe zakona o RTV v nedeljo zavrniti. Zato pozivamo volivke in volivce, naj v nedeljo v primeru sprememb zakona o RTV oziroma novele zakona o RTV Slovenija glasujejo proti. Hvala, Metod. Zdaj je na vrsti čas za vprašanja so strani vas publike. Mi so vam za to na voljo. Izvolite. Žana Vrtačnik, Pop TV. Uporabili ste zelo močno besedo, uzurpacija, totalitarizem, podreditev, poskus prevzema, monopol leve politične opcije in tako naprej, ampak v tem trenutku pa na javni radio televiziji vendarle spremljamo situacijo, ko so nekateri ključni ljudje, pravzaprav ljudje stranke SDS, če omenim samo gospoda Uroša Urbanija, je bil pravzaprav vodja vladnega urada prejšnje vlade, Janševe vlade. Kako pa to spremljate? Pravite, da ste za depolitizacijo javnega servisa? No, o depolitizaciji govorijo predvsem predlagatelji tega zakona. Ne? Mi pravimo, da je depolitizacija tukaj farsa.
Ne, da. Če politika, sploh če je politika tista, ki govori o depolitizaciji, to pomeni, da ne misli iskreno. Konec koncev, vsak zakon, ki se ga sprejme, ga sprejme politika. Ga predlaga običajno vlada, ga potem sprejme državni zbor, se pravi, je zadeva politična. Seveda, tudi sedanji programski svet oziroma sedanji organi upravljanja so bili imenovani s strani državnega zbora ali vlade do neke mere, ne, kar se tiče nadzornega sveta, ne, in ja, tudi tukaj so bili izbire politične, seveda, člani državnega zbora, tisti, ki so odločali, ne, jasno, so upoštevali tudi neko nazorsko bližino. Ne. In ja, ne, ta sedanja večina programskega sveta, lahko rečemo, da je nekako nagnjena bolj desno. Ampak ja, do sedaj, ne, pa večino časa temu ni bilo tako, ne, konc koncev, ne, odkar ta zakon obstaja, ne, bi rekel, da je večino časa vladale leve vlade, ne, in tudi leve parlamentarne večine so bile v državnem zboru, ne. In pa ja, seveda, so tudi določeni ljudje, ki so recimo na pozicijah zdaj, ki pač so blizu določeni politični opciji, ne pa vsi, kot rečeno, vsi se tukaj nekako obregajo ob Uroša Urbanijo, ne, recimo medtem, ko generalni direktor Grah Votmal je pa, kakor jaz vem, bil imenovan v nadzorni svet za časa SMC, skratka, ja. In nikakor mu ni mogoče očitati neko povezanost z SDS, da ne govorimo o tem, da so tudi prej bili ljudje, ki so zasedali pomembne pozicije, pa so potem šli v politiko. Tudi sedaj se to dogaja, ne, konec koncev, ne, imamo kar nekaj ljudi iz novinarskih vrst, tudi iz vrst nacionalne radiotelevizije, ki so zdaj na nekih političnih funkcijah, ne na zadnje, ne, ali poslanci oziroma poslanke v državnem zboru, ali v raznih vladnih službah, ne, tako da tukaj je treba vendarle iste vatle uporabiti, ne, da če je to sprejemljivo, ne, potem zakaj ne bi nekdo, ki je bil sicer prej v nekem vladnem uradu, je pa hkrati novinar in urednik za dolgoletno prakso, ne, zasedel tudi neko pozicijo znotraj nacionalne radiotelevizije. A boste kaj dodala? Ja, seveda. Gotovo, da novinarje skrbi, če se politika personalno meša v medije. In tu glede prehoda Uroša Urbanije z mesta šefa UKOM-a na mesto šefa televizije, ne glede na to, da gre za novinarja, lahko govorimo o nekih političnih povezavah. Ravno tako kot v obratni smeri lahko govorimo o političnih povezavah, ker je, mislim, da 12 novinarjev iz RTV-ja v zadnjih par mesecih prestopilo v vlado, ne, v vladne službe, tudi konkretno na UKOM. Ne, tako da z UKOM-a je prišel na RTV in v obratni smeri je šel pač en drugi. Šla. Tako da te stvari niso najboljše. Ne? Ampak ta zakon dejansko nima nobene zveze z Urošom Urbanijo. Ne? To ni referendum o Urošu Urbaniji, ampak je referendum o zakonu in sicer o zelo slabem predlogu zakona. Ne? Mi lahko kritiziramo Uroša Urbanijo, ali se z njim strinjamo, ali zelo kritiziramo tudi celotno sedanje vodstvo in kar počne, ampak to ni tema tega referenduma. Če bi postavili nek zakon, ki je boljši, ki daje več avtonomije novinarjem, potem je to v redu. Ampak tu je ravno obratno. Ne? Tu gremo v neke, kot sem prej rekel, zametke totalitarizma, zato ker se skuša vse podrediti. In ko začnemo ljudi soditi po visoki osebni integriteti in moralnem ugledu in to meriti, se moramo ustrašiti, ker smo na poti, ki jo je naredila država Iran. Metod boš kaj dodal? Ja.
Ja, jaz bi samo to dodal glede vašega vprašanja. Ne. Dosedanji programski svet RTV vsaj v določeni meri predstavlja voljo ljudstva, a ne, saj bil v bistvu potrjen, člani programskega sveta so bili potrjeni v državnem zboru, a ne, torej potrdili so jih poslanci, ki so izvoljeni predstavniki ljudstva. Torej, v bistvu torej odražajo voljo ljudstva, kar je v temelj demokracije. A ne. Pri tej noveli zakona o RTV pa je ta volja ljudstva povsem izključena. Ne. Gre za to, da se tja delegira posamezne predstavnike tako imenovanih nevladnih organizacij, ki z RTV-jem nimajo ničesar, a ne, nobene povezave. A ne. Torej in gre za neko osko skupino tako imenovanih nevladnikov, ki ne predstavljajo ljudi, ki ne predstavljajo poslušalcev in gledalcev RTV Slovenija. Zato je jasno, da je ta novela zakona o RTV neprimerna in tudi ustavno sporna in zaradi tega smo tudi proti temu, proti tej noveli zakona. Pa še to, kot jaz vem, Uroš Urbanija nikoli ni bil član SDS ali kaj podobno, ali kakšne druge stranke, kot vem, je bil vse skozi samo novinar, urednik in tako dalje. Še kakšno vprašanje? Ja, Luka Svetina. Nekateri novinari so problematizirali, ne, da sta se v to referendumsko kampanjo vključili pravzaprav aktivno obe novinarski društvi, danes na eno, ZNF na drugi strani. Me zanima, kako to komentirate, ne, da je to na nek način vendarle problematično, pa tudi ko novinari, ki so zaposleni na javni radio televiziji, se zdaj izpostavljajo, videli smo na eni, pa zdaj danes tudi na drugi, torej za ali proti, čeprav bodo o tem do nedelje še poročali. Skratka, neki očitki naletijo na to, da tukaj več ne gre za novinarstvo, ampak za novinarski aktivizem, kako torej vi to komentirate? No, tukaj konc koncev slovenski politični pa nasploh družbeni prostor je pluralen. Ne, to pomeni, da tudi obstajajo različne organizacije, tudi organizacije, ki delujejo na določenem področju, recimo ali poklicne organizacije ali interesne organizacije, ki so nekako lahko bi rekel nazorsko različne. Ne, jaz tukaj sam ne vidim nobenega problema, tudi ne z dejstvom, da obstaja več novinarskih združenj in tudi, da so različno usmerjena in tudi, da imajo različne poglede na vprašanja, kot je sedanji zakon o radio televiziji. Tudi nimam nobenih težav s tem, da se novinari RTV Slovenija opredeljujejo o tem zakonu, ne, vendar pa seveda to ne sme vplivati na njihovo siceršno novinarsko delo. Ne. Problematično bi bilo mogoče, če bi se opredelil nekdo, kaj s tem, ki bi, naprimer, vodil neko soočenje ali pa kaj tanska. Ne. Tako da drugač pa, če izrazijo svoje mnenje, pa do tega imajo vso pravico, po moji oceni. Težko verjamem, da je v Evropski uniji še kakšna država, kjer bi se združenje novinarjev moralo prijaviti v referendumsko kampanjo, da lahko samo tam, da se tam sliši njihovo mnenje. Združenje novinarjev in publicistov je novinarska organizacija, ki že deluje že vrsto let, ampak jo mediji, vključno z RTV-jem, velikokrat popolnoma ignorirajo in mnenje novinarjev se tu ne sliši. Tudi v referendumski kampanji se posluša predvsem mnenja politikov in različnih strokovnjakov in tako imenovanih strokovnjakov, novinarjev pa zelo malo. Ne? In zato je žalostno, da se je moralo naše združenje, zato da lahko povemo svoje argumente, ker smo bili preslišani in ker nas v razpravi o zakonu niso vprašali za mnenje, da se moramo na ta način prijavljati v referendumsko kampanjo. Predstavljam si, da bi v normalnih razmerah obe politični opcije, oba politična tabora, da bi se usedli skupaj za mizo in povabili različne novinarske organizacije, v Sloveniji jih je vsaj 4-5, ki bi potem povedali svoje mnenje. In na podlagi tega se potem dela zakon o RTV-ju, ne pa na podlagi
dela politike, ki se nekaj odloči in uzurpira potem to vsem drugim oziroma predvsem novinarjem. To, kar bo ta zakon prinesel, je največja škoda za same novinarje in za javnost, ki bo poslej imela še manj informacij, še manj pluralnih informacij. Zato bo svoboda govora še nižja, kot je bila. Slovenija bo na lestvicah o medijski svobodi še bolj padla in zato je ta zakon v resnici nevaren. In ne gre za manipulacijo, ne gre za grozne, ampak gre dejansko za nevarnost, saj tak zakon, kot ga predlagajo danes, ga ne najdemo nikjer v demokratičnem svetu. Hvala. Metod, ne, se... Samo še čisto na kratko, a ne. Meni se zdi sporno, oziroma tudi Peter Jančič je opozoril na svoj spletni strani, spletni časopis, na to, da je sporno, če se politično, zelo pristransko, aktivistično obnašajo novinarji in televizijski voditelji, ki so zaposleni na RTV Slovenija, ne, ker so zavezani pač tem kodeksu, ki ga ima, in zakonodaj, ki je povezan z RTV-jem. Mi ostali smo, delamo v privatnih medijih in je to drugače. A ne? In se mi zdi, da je izredno neprimerno, da se izrabljajo v bistvu za ozadje stavbo RTV, torej nastopajo pred RTV-jem aktivistično, psujejo svoje sodelavce in tako dalje, kar je popolnoma neprimerno in odraža njihovo neprofesionalnost, nestrokovnost in se mi zdi to popolnoma neprimerno, kajti javni zavod RTV mora skrbeti za profesionalnost, uravnoteženost in tudi politično neutralnost, hkrati pa seveda tudi za svetovno nazorsko uravnoteženost ob tem, da morajo predvsem te voditelji, televizijski voditelji ohranjati videz vsaj politične nepristranskosti. Toliko. Še kakšno vprašanje? Sklepam, da ne. V tem primeru se vam vsem prisotnim lepo zahvaljujem za udeležbo na naši tiskovni konferenci in želim vam lep dan.